Cene gledalke, spoštovane gledalce, lep pozdrav z nove oddaje Župan za vas. V našem studiu gostimo župana mestne občine Murska Sobota, gospoda Damjana Anžela. Župan, lep pozdrav. Lep pozdrav tudi vam in seveda vsem gledalcem in gledalkam. 2 mesece za nami, smo že v mesecu marcu, malce precej dela, ne? Čeprav pravimo, da so januar in februar bolj takole mrtvi meseci v navednicah, ne? Pa niso. 2 meseca dela, morda malo o tem za uvod, da načnemo ostale teme. Res je, dobra 2 meseca je dela za mano in lahko povem, da sem ta 2 meseca kar dobro izkoristil. Dela je bilo ogromno, namreč dejansko se naloge niti nikoli niso ustavile in je potrebno bilo nadaljevati z določenimi odprtimi projekti. Sestavljali smo proračun, veliko je bilo tudi poslovnih obiskov, tako pri meni, kot tudi sam sem se odpravil na nekatere obiske. Veliko poti v Ljubljano, tudi po bratrano mesto Krment sem obiskal, ker sem se srečal z županom Krmenta in avstrijskega Fürsterfelda. Smo navezali stike, določili tiste stične točke, ki nas vse 3 občine nekako povezujejo in se seveda dogovorili tudi o nadaljem sodelovanju. Najpomembnejše, kar je seveda, kar bo dalo dinamiko dogajanja v mestni občini Murska Sobota, je proračun. Prva obravnava je za vami, mislim, da vas čaka druga sedaj in pa seveda sprejetje, ki ga pričakujejo seveda občanke in občani tam verjetno konec meseca marca. Res je, proračun je temeljni akt za delovanje občinske uprave, spravi občine v tem letu. Naj povem, da je sestava proračuna bila kar zahtevna naloga, namreč so to dogajanje v svetu, v Evropi in tudi seveda v Sloveniji, draginska kriza, potem tudi, kot sem že povedal, nekateri odprti projekti, ki tečejo in jih je potrebno zaključiti. Tako da vsa ta dejstva so dejansko tudi narekovala samo dinamiko in sestavo tega proračuna, ampak kljub temu smo proračun zastavili ambiciozno, je tudi vzdržen nekako, naj povem, proračun smo sestavili v višini 30 milijonov in skoraj polovico teh sredstev investicijsko naravnanih, se pravi za investicije tako v mestu kot v primestnih naseljih. Nismo pa pozabili tudi na socialno noto in določene postavke v tem segmentu sociale smo tudi povečali, saj se zavedamo, da ljudje vse težje živijo in bomo tudi potem nekako predvideli ta sredstva za morebitno pomoč občanom in občankam. To so značilnosti vašega proračuna. Ena od značilnosti je tudi, da imate eno od redkih občin, to je participativni proračun. Koliko je pravzaprav prispelo tistih konstruktivnih predlogov, kam bi naj nek denar šel in koliko ste vi akceptirali oziroma brško ne neka komisija, ki je to sprejela? Res je, sam sem podpornik participativnega proračuna, se smatram, da preko tega vzvoda lahko občani predlagajo tudi neke svoje ideje, projekte, ki jih sicer mogoče ne bi. To so res tiste njihove zamisli, njihove ideje in na ta razpis je prišlo 13 vlog, 9 je strokovna komisija izbrala po kriterijih, da so primerni in sledilo je spletno glasovanje. Vsi ti predlogi so tudi na naši spletni strani bili predstavljeni in občani in občanke so izbrali 6 projektov, ki jih seveda bomo preko tega participativnega proračuna tudi izvedli. Je bil kateri od teh predlogov tudi že prej sestavni del proračuna ali pa ideje občinskih svetnikov? Včasih pride tako, da se ideje podvajajo dejansko ali pa so si zelo podobne, ampak po drugi strani pa res pride tukaj neke ideje, ki so dobrodošle tudi z vidika umeščanja v okolja in kot sem povedal, da drugače niti ne bi mogle priti do izraza oziroma jih ne bi se izvedli, ker dejansko so pa te ideje dejansko tisto, kar se približuje ljudem, kar ljudje v svojem okolju hočejo in tudi na nek način potrebujejo. Rekli ste skoraj 50% ali pa še malo več proračun v investicije, ki se nadaljujejo. Jasno, Murska Sobota se spreminja, vide se spreminja. Res da je sedaj v spredju Gregorčičeva ulica, ki bo nekaj časa še takole manj propustna, bomo rekli, kaj ti zaključujete fazo, ne? Mislim, da še samo asfaltiranje in te stvari so potrebne. Ne?
Malo manj kot 50 je pa res, kar ste povedali. Ravno poteka asfaltiranje Gregorčičeve ulice. Nekje do 10. marca predvidevamo, da bi se lahko dela zaključila. Potem je tudi še v odprt, se pravi v izgradnji je Slomška ulica, kjer z rondojem tudi z novim kanalizacijskim omrežjem. In dejansko nekje pričakujemo, da bo tudi ta dela nekako do maja, nekje do konca maja končana. Ob tej priložnosti tudi naprošam vse občane in občanke za še malo strpnosti, potrpežljivosti, da se dokončajo ta dela. Vem, da tisti, ki ob teh ulicah, na teh ulicah prebivajo, za njim ni najlažje in je tudi veliko, se pravi, tudi promet ne teče, kot bi moral, veliko del se opravlja, tovornjaki se vozijo in res jih prosim za potrpljenje. Nekako z mislijo, da ko se dela končajo, bodo te ulice obnovljene, lepe in se bo tudi sama podoba našega mesta s tem spremenila. Predvsem tega dela, ne? Ulica arhitekta Novaka je že, Staneta Rozmana, že vse funkcionira čudovito, zdaj bo ta navezava Slomškove še, ne? Zaradi tega, kakšne spremembe, morda nekje sem prebral, da boste tudi Kocljevo nekaj malo spremenili zaradi tega, ravno zaradi pretočnosti prometa? Res je, nova povezava bo iz Kocljeve ulice na Slomškovo. Naj pa ob tej priložnosti še tudi povem, da se bo še nadaljevale, se pravi, obnove ulic. Namreč v Murski Soboto se bo zdaj vodovod sistema B začela dela in tudi ob teh delih bojo spremembe nekaterih ulic, se bojo na novo uredile. Namreč tudi za ta dela v proračunu načrtujemo sredstva, saj bi bilo zelo po mojem narobe, da bi tisti en del bil obnovljen, da ne bi bile ulice celovito obnovljene in zato tudi mi zagotavljamo tisti del za dela, ki jih pač niso zajeta v tem sklopu in bomo iz proračuna uredili. Morda velja povedati, da verjetno vodovod in ostale inštalacije gredo pod pločnik zdaj že, ne, ne več na cestišče, tako da cestišče ne bo toliko obremenjeno, koliko bo verjetno bolj za pešce in kolesarje. Ampak tudi cestišče. V določenih delih je tudi pod cestiščem, tako da zelo različno gre. Nekje pod pločniki, nekje pa tudi pod cestiščem. Zapisali ste mi za današnji pogovor tudi PM10 delci, o tem smo mi v eni od naših oddaj govorili z strokovnjakom, mislim, da lansko leto, povešanje teh delcev, se pravi, da gre za ozračje, ki ni naklonjeno z temi PM10 delci občankam in občanom oziroma prebivalcem širšega okoliša. Zakaj? Menda se je dvignila kaj precej tale nivo stopnja. Zaradi kurjave, to vemo vsi, ampak morda kakšen apel ob tem? Ja, s tem problemom se soočamo dejansko vsako zimo in naj povem, da imamo 3 merilne naprave, dejansko pa to povečanje zaznavamo samo na eni, zato tudi nekako smatramo, da ni toliko promet kriv, kot so te kurilne naprave in pa predvsem, kaj kurimo v teh kurilnih napravah. Navezali smo stike tudi z Ministrstvom za okolje in prostor in dejansko bomo tudi to napravo bi najprej gledali, če je z njo vse v redu, ker pa prihaja samo na tem območju, se pravi bolj Cankarjeve ulice, pa vseeno nekako predvidevam, da gre za kurilne naprave in pa seveda vsebino, ki se v teh kurilnih napravah kuri. Ne. Zato tudi nekako mi obveščamo občane, občanke o teh deležih v zraku, teh delcev in tudi z promocijo oziroma tudi z apeli, kot ste povedali, nekako osveščamo, da bi dejansko potem tudi se izboljšala ta zrak. Dejstvo je pa tudi, da delamo tudi ostale infrastrukturne premike, glede kolesarskih stez, ozelenjevanja mesta in nekako tudi s tem želimo, da se izboljša ta kvaliteta zraka. Zagotovo, ampak pač nekaj pa smo pač geografsko, prek morja je nežina, ne, veliko megle. V zimskem času, v tem obdobju, v spomladanskem tudi in verjetno to vse to pogojuje, da ne gre morda to prej v ozračje in se očisti. Če smo rekli, da skrbimo za zdravje, skrbimo tudi v občini, mestne občine Murska Sobota za mlade. Dobili ste certifikat oziroma delate na tem za občina prijazna mladim. Tako je. Inštitut za mladinsko politiko
in pa skupnost občin Slovenije nekako so nas prepoznali, da izvajamo te ukrepe, ki jih oni tudi po kategorijah zahtevajo in smo potem tudi izpolnili vlogo, utemeljili vse te točke in tudi predložili listinske dokaze, tako da smo izpolnili vse pogoje in bilo je pač ugotovljeno, da na tem segmentu delamo in tudi izvajamo te politike, ki se zahtevajo in smo tudi prejemnica nagrade, sedaj smo dobili certifikat, ko ste povedali, občina prijazna mladim, kar pa je dejansko zaveza, da v naslednjem štiriletnem mandatu še naprej izvajamo te politike in še izboljšamo te politike, ki se tičejo mladih, tako stanovanjskih, kot vključevanja mladih v družbo, v politike in ostali kriteriji, ki so bili. In to je za nas ena velika zaveza, saj hočemo seveda tudi po tem štiriletnem mandatu obnoviti ta certifikat, zato bodo tudi v naslednjih štirih letih naša strategija usmerjena na to področje. Morda bi moral prej ali pa namenoma, ne, ko ste rekli v skrbi za zdravje občanke in občanov, ravno z temi delci, ste tudi finalisti med občinami, občina zdravja, kar je zopet en segment, kjer se trudite po svojih močeh, da bi seveda tudi na občinski upravi kot župan dobili ali pa ste finalisti med tistimi najboljšimi. Zakaj pravzaprav gre? Za kakšno titulo? Kaj morate storiti v tem primeru, da boste morda naj občina zdravja v Sloveniji? Tukaj pa smo bili prepoznani strani NIJZ-ja, da smo v zadnjem letu storili veliko na področju izboljšanja zdravja v naši občini. Oni ocenjujejo, da, kot sem prej povedal, za mladinsko politiko, da izvajamo ukrepe in tudi delovanje same občine gre v smer, da izpolnjujemo te pogoje. Namreč finalisti, kot ste povedali, smo bili finalistka, sicer je zdaj to nagrada je že bila podeljena. Žal nismo je prejeli, verjetno je nekaj na to vplivalo tudi TPM 10 delcih, ker je to zdaj tudi medijsko izpostavljeno. Je pa res, da ko nas neka organizacija prepozna, torej izvajamo te ukrepe in si želim, da pa mogoče, če ne letos, pod nagrado osvojimo naslednje leto. Za nami je seveda en obdobje, ki se ga več ne želimo. COVID, slišimo o številnih nesrečah v tujem svetu, ne, v Grčiji, ki se je zgodila, pa ne bomo na to. V tem primeru pa seveda takoj pomislimo na civilno zaščito, ne, praznujejo svoj praznik in kakšno besedo velja nameniti tudi pripadnikom, ki so se tudi v času COVID-a izredno izkazali v mestni občini Murska Sobota. Drži, lepo ste to povedali in pripadniki civilne zaščite so ob policiji in vojski in tudi prostovoljcih dejansko tisti, ki so vedno v prvih, če se tako izrazim, bojnih linijah ob vseh nesrečah in težkih trenutkih. In zato bi tudi vsem pripadnikom civilne zaščite čestital ob dnevu civilne zaščite in seveda upam, da sam ocenjujem, da pri nas v mestni občini je civilna zaščita in delovanje civilne zaščite na visoki ravni in tudi želim si, da tako ostane naprej, da se občani in občanke vključujejo v civilno zaščito, kajti, kot sem povedal, ko je neka elementarna nesreča, tudi COVID, kot ste povedali, dejansko jih zelo, zelo potrebujemo. No, mesec marec je tudi mesec, ko praznujemo žene, praznujejo dan žena, materinski dan. Če ste čestitali poprej, Damjan Želj, župan mestne občine Murska Sobota, seveda pripadnikom civilne zaščite ob njihovem dnevu, velja tudi sedaj čestitka verjetno ženskam, kaj smo tik pred praznikom, smo 8. marca. Res je, drži. In naj povem, da si ljudje želijo osebnega stika, medsebojnega druženja, kar dokazuje tudi obisk zadnjih dogodkov v mestni občini in tudi ob tej priložnosti bojo mestne četrti in krajevne skupnosti organizirale za občane in občanke praznovanje dnevu žena in prav je, da se tudi ženam zahvalimo in ne samo ob njihovem prazniku, ampak dejansko, da jih spoštujemo in tudi jih cenimo vsak dan. Zato ob tej priložnosti vsem občankam čestitam ob dnevu žena. Jaz pa vam za dobro delo na mestni občini Murska Sobota, seveda v imenu naših gledalkov in gledalcev, pa tudi hvala, velika hvala, da ste prišli v studijo. Zopet smo podoživeli utrip dogajanja mestne občine Murska Sobota
vse dobro tudi v prihodnje. Naslednje, kaj kmalo, prihodnji mesec, brško ne, Damjan Anžel, župan mestne občine Murska Sobota. Hvala lepa in hvala za lepe želje. Hvala tudi za vašo pozornost in gledalke in gledalci. To je bila današnja aktualna oddaja Župan za vas. Pa srečno do prihodnjič.